današnji novinarski konferenciji, ki smo jo pripravili pred prvima evropskima preizkušnjama. V tej sezoni, ko se bomo v tretjem krogu EHF pokala pokalni zmagovalci pomerili z estonsko Kehro. Seveda nas jutri še predtem čaka obračun v državnem prvenstvu, torej za Trebnjem, vendar zaradi časovne stiske, oziroma ker sta potem obe tekmi v soboto in nedeljo, smo se odločili, da novinarsko konferenco pripravimo že pred tekmo s Trebnjem. Torej, estonska ekipa, žal veliko podatkov ne ni na voljo, so sicer redni udeleženci evropskih pokalov. Zanimivo smo, da žal si nismo uspeli izmeniti DVD-ev. Estonske strani so dejali, da tam DVD-ev v tem trenutku nimajo njihovih zadnjih tekm. Sicer pa smo lahko videli, da je recimo Baltska liga izjemno dobro statistično pokrita, tako da verjetno tekme tudi snemajo. Z mano danes tu so trener ekipe Vlada Matić, kapetan Dejan Perić ter direktor rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško, Roman Pulvetnik. Pa mislim, da je čas, da besedo prepustimo kar njim. Vladan, torej jutri vas čaka najprej obračun v državnem prvenstvu. Verjetno misli še niso toliko toliko usmerjene v tekmi s Kehro, vendar vseeno, verjetno ste že zbrali neke osnovne podatke, si ustvarili sliko o tej ekipi. Kako jo ocenjujete Kehro? Prvo da vas pozdravim sve još jednom. Pa što se tiče, iskreno da vam kažem, Miha, ono što mi je rekao, mislim da je upravo, nisam za sada previše opteretio svoju glavu i glavu igrača sa ovom ekipom Kehre. Ipak bih želeo da prvo sutra pređemo još jednu tu prepreku koja se zove Trebnje i mislim da nas čeka tu jedna teška utakmica, ali sam uveren da ćemo sve učiniti da donesemo još dva boda iz Trebnja i da nastavimo ovim putem kojim trenutno idemo. A što se tiče, pošto je ova konferencija za štampu ipak tiskovna je sazvana ipak zbog Kehre, to što je Miha isto rekao, imamo par podataka sa interneta što smo skinuli i što sam pogledao. U svakom slučaju, čini mi se da je njihova ekipa liči na našu, ima tu par iskusnijih igrača, ostali su sve mlađi, ali ne mogu vam ništa više reći, toliko ih poznajem koliko i vi, ali u svakom slučaju, pošto igramo u našem Zlatorogu u subotu i nedelju, mislim da tu ne treba da se postavi pitanje ko će da prođe dalje u sljedeći krug takmičenja i ja sam siguran da će moji fanti i ja učiniti sve da to budemo mi i da pozovem ovom prilikom navijače iz Celja da dođu da nas podrže i u tom dvoboju. Hvala. Verjamem da te žal s razumivanjem ni bilo, koliko su bile, bomo kasnije svi da objavili prevode v samih izjavah, pa da ne bomo predolgi, predlagam da gremo še z vprašanji naprej. Torej, Kehra je začetek tekmovanja v EHF pokalu pokalnih zmagovalcev. Kako sicer ocenjujete moč tega tekmovanja oziroma ostale tekmece, ki so v tej skupini oziroma v tem tekmovanju? Rad šta, nisam uopšte opterećen time. Nisam se uopšte bavio time. Samo gledam svakog sljedećeg nasprotnika i samo se posvećujemo sljedećem protivniku. Uopšte se ne, pravo da vam kažem, pola ekipa i sada me pitate iz glave ko je tu, ne bih znao da kažem, ne bih želeo, zato što stvarno želim samo da idemo korak po korak, jer kao što vidite, mi imamo u ekipi, imamo stvarno četiri iskusna igrača i da kažem peti prijatelj koji je tu peti, ali veći dio sezone je poškodovan i ne možemo da računamo na njega, ali tu uz Perketa, uz Peru, Luku i Tosku, ostalo su sve naša deca koji dobijaju sve više i više prilika i da igraju. Ja sam osjećam i vidim da iz tekme u tekme, iz dana u dan oni napreduju. I da videli ste sami kad smo počeli prvenstvo da je to bilo malo i mučenje i svega, ali ide to na bolje i ta naša deca stiču to samopouzdanje. I
osjećam po njima da, da igraju sve bolje i bolje i bit će tu još mnogo bolje. Ovaj, i sad, ocjenjivati koliko oni mogu u evropskim kupovima, malo je to i za mene neka zagonetka, ali ovaj, ajde da pustimo da to ide korak u korak, pa će bude sljedeći protivnik, onda ćemo vidjeti i mislim da treba da se posvetimo i, i ovome slovenačkom prvenstvu i pokalu, da tu isto treba tražimo šansu, ali vjerujem da je svaka njihova sljedeća utakmica jedno veće iskustvo za njih i ja sam iskreno zadovoljan i srećan što imam priliku da radim prvo sa ovakvih 4-5 iskusnih pravih profesionalaca i sa, i sa tom djecom koja od njih uče i napreduju iz dana u dan. Možda nam se nekad možemo oprostiti i neki poraz, ali, ali ima u toj djeci i želje i htjenja da, da se bore za ovaj klub i, i prevashodno je to zasluga i rukovodstva kluba koje je izdržalo veliki pritisak i dalo šansu ovim mladim igračima, a što da ne kažem i meni kao treneru koji možda za ove prostore nije bio tako veliko ime, ali napravio sam to neko ime u Mađarskoj i, i tamo sam izuzetno cijenjen i privilegovan, tu je Dejan koji može to i da potvrdi i ja mislim da smo mi na dobrom putu i da tako samo treba da nastavimo i ako bude još neki poraz to ćemo svi oprostiti, ali ćemo uvijek dati sve od sebe. Hvala. Del odgovora na zastavljeno vprašanje se skriva tudi v gradivih. V tretjem krogu pokala pokalnih zmagovalcev so že v prvi vikend tega tekmovanja napredovale nekatere ekipe, Nemška, Švedska, nemški Gummersbach seveda, drugi predstavnik iz Nemčije Flensburg, ki je tik pred napredovanjem glede na visoko zmago v, v prvem delu. Danski predstavnik Norveški, tik pred napredovanjem, so pa tudi španski ter ruski predstavnik. Se pravi, kar nekaj zanimivih ekip, ki se bodo, ki bodo možni nasprotniki, seveda v primeru, da Celje s Kehrom napreduje v naslednjem krogu. Dejan, še zate eno podobno vprašanje. Končno bi lahko rekli, se začenja ta evropska sezona za Celje. Ti si vajen nasprotnika v Evropi praktično vsaki sezoni. Kako ocenjuješ možnosti Celja v EHF pokalu pokalnih zmagovalcev? Verjetno se da marsikaj storiti tudi s polno dvorano, kar Zlatorog je v preteklosti že večkrat dokazal. Ja, sigurno, predvsem lep pozdrav vsem skupaj v mojemu imenu. Nas čaka jutri zelo pomembna tekma in osebno ja sem vesel, da, da so naše misli usmjerene ka, prema tiste tekmi proti Trebnju, katero igramo jutri in katera veliko pomeni za nadaljevanje v slovenskim prvenstvu. Nasprotnik je kakovosten, mali smo malih težav u drugem polu prvenstva, tudi u pokalu smo prepričljivo zmagali. In vsaka tekma je za seba, za se. Čaka nas jutri polna dvorana, tudi nasprotnik motiviran, tako kot vsaki nasprotnik, kateri igra proti, proti Celju. In jaz mislim, da je to za nas en pomemben korak v tistem letu, pomembna tekma in tudi ena uvertira pred začetkom evropskega tekmovanja v subotu in nedelju. Tako da po tisti tekmi jutri misli grejo prema naslednjemu nasprotniku. Jaz osebno mislim, da je včasih ne poznaš nasprotnika, ali informacije niso dovoljne, da bi se pripravil kot ponavadi. Ampak osebna priprava vsakoga posameznika, motivacija in tudi želja za zmago je tisto, kar včasih, kot ne poznaš nasprotnika in si želi zmagati, je dovolj, da bi v tistem momentu na, na igrišču za kvalitetu, s podporu navijača, dosegao tisto, kar, kar si želiš. Pomembno je delati korak po korak. Včasih prihajamo
u mesec decembar, se bliža kraj leta in vsi si želimo, da bi tisto leto pol sezono končali raznolovito. Tudi to je, koristim priložnost, da bi povabil vse navijače, vse ljubitelje rokometa, ker vsaki pokal, vsako tekmovanje je treba spoštovati in po tekmi z Estonci upam, da bomo zmagali in šli naprej. Vsaki naslednji nasprotnik bo veliki izziv, motivacija in tudi magnet za vse navijače in ljubitelje celjskega rokometa. Hvala lepa. Ovo je še zate, zopet podobna zadeva, začenja se evropska sezona. Kakšna so pričakovanja klubov v tem tekmovanju? Se lahko Zlatorog ponovno dvigne proti vrhu Evrope? Ja, zanimivo vprašanje, oziroma zanimivo stavek na vrh Evrope. Jaz bi rekel tako, ekipa, ki jo imamo, mešanica mladosti in preizkušenj, je sigurno ta prava, da gre proti vrhu. Kje bo pa na koncu končala, to bo pokazal čas. Je pa dejstvo, da to, kar mi želimo, to je predvsem iz tekme v tekmo, videti ta napredek teh igralcev, kar je že trener povedal, je že vidno, ampak vsi se še zavedamo, da rezerve je še ogromno in ali bo to dovolj za vrh Evrope, bomo videli. Dejstvo pa je, da Evropa se v Celje vrača, Celje je navajeno igrati v Evropi. To je neko novo tekmovanje. Lani so te igralci že izkusili, da rečem, vrh Evrope, to je Liga prvakov. Letos ta pokal, ki je tudi zelo močen, sam si povedal, kakšne ekipe igrajo tle letos, slabi nasprotniku ni in to bo ena lepa, bogata izkušnja za te naše igralce. Mislim sigurno, da bomo iz teh dve tekmi ušli kot zmagovalci in prezimili v Evropi. Tudi tokrat za te tekme upravljate nadaljevanje akcije, ki ste premenovali z vašo pomočjo za naše Celje. Kaj se tokrat obeta? Ja, kot si vete, da Celje je že lani začel z načrtno akcijo oziroma delovanjem, da želimo privabiti v celjsko dvorano čim več Celjanov oziroma čim več ljubitelja rokometnega kluba Celje Pivovarne Laško. Letos to stopnjujemo in tudi to bo, bi rekel, za rokometna igrišča nekaj novega. Taj ti ne pomnim, da je kateri klub že imel takšno ali podobno akcijo. Vsi vemo, da mesec decembru je mesec, kjer se pač obdarimo, spomnimo vsega lepega, kar smo storili in tudi na ta način mi želimo se dotakniti, bi rekel, naših najmlajših in ravno ta akcija je namenjena njim. Vsak, ki bo prišel na to tekmo, prinesel s sabo novo ali rabljeno igračko, bo dobil prosto stopnico, ki bo v bistvu veljala za obe dve tekmi, za v soboto, tako tudi nedeljo. Vse te igrače pa seveda ne bojo v Romano v en kot, ampak jih bomo podarili celjskim otrokom, celjskim šolam, vrtcim in na ta način izkazali, bi rekel, nekaj lepo gesto in se vsem tem, ki nas spremljajo, zahvalili, seveda pa tudi dali našim najmlajšim navijačem neko dodatno veselje, da se lahko s temi igračkami poigrajo in se seveda še toliko bolj povežajo za našim klubom. Najlepša hvala, hvala vsem trem, da bo uvodoma to dovolj od naše strani, sedaj pa vprašanja prepuščamo vam. Zdravstveno stanje ekipi so zdravi, poškodbe. Pa Zelenović je počeo da trčkara malo i da tu je oko ekipe, ali nije još u punom pogonu. Potočnik ima još neke preglede kao doktora i ja mislim da ćemo na njega moći da računamo od januara, početka priprema pa nadalje. Prijeto još malo vuče tu povredu ramena. Ja mislim da još ovu nedelju nećemo moći na njega da računamo 100%. Pored toga ima u ekipi još tih sitnih poškodbi koje vučemo već duže vreme, ali
ne bih sad o tome, ali ima tu ideja, ima malo problema, ima problema Žuran, ima problema Mlakar sa rukom, imaju svi tih nekih manjih problema, ali to je sastavni deo ovoga posla, i to rešavamo u hodu i oni su svi pravi profesionalci, stisnut će zube i pomoći svoje ekipi. A te još Skok isto malo ima problema s kolenom, ali sve je to normalno. Sože, kakšni odzivi od Luke gleda vaš predlog za pomoć? Mi smo včeraj po telefonu govorili z bivšim predsednikom Luke, smo tudi osebno povedali to, da to ni neko govorjenje o prazno, ampak da ta pobuda je dana iz srca oziroma predvsem iz tega namena, da želimo, da Slovenska liga ostane enotna, da ne ugasne še ena rokometna sredina, ki je v prejšnjih letih, bi rekel, bila neka naša stalnica, da je vsako leto ugasno en klub. In seveda oni so rekli, da bi vse storili, kar je po njegovih močeh. Danes naj bi imeli tudi sestanek to ožje predsedstvo, da bo odločili, kajti tudi v njihovih postopkih, kako so se tega lotili, smo lahko prečitali, kar je tudi sam povedal, je bilo ogromno nepravilnosti in bojo videli, kako in kaj. In pa tudi ne gre na roko, res je, da so na brzino razpustili ekipo, tako da praktično ta članska ekipa niti več ne deluje, oziroma so samo še dva oziroma tri igralci, ki tle igrajo, tako da bomo videli, koliko je to realno z njihove strani. Javili so se nekateri klubi, kot naprimer Ormož, ki je tudi ponudil svojo pomoč, tudi predsednik Ormoža, gospod Heber, mi je zagotovil, da se je pogovarjal z Ribnico, kjer so tudi izrazili željo, če je potrebna kakšen kot pomoč, tu predvsem so mislili po igralski plati, da jim lahko kakšnega mladinca oziroma iz svoje druge ekipe posodijo, kajti to mi tudi ta bivši predsednik malce potarnal, da nimajo za dosti igralcev in če bi tudi po tej plati se dalo kaj storiti, da bi lahko pač nadaljevali sezono. Tako da mi bo videli, jaz sem pa se pravi malo mogoče presenečen, da ni bilo odzivov tudi ostalih klubov oziroma akterjev, tudi mogoče malce več, bi rekel, pobude strani rokometne zveze Slovenije, da ona pomagati ne more, ampak lahko pa apelira oziroma tudi z svojimi vzvodi pripomore k temu, kajti to se skupaj meče slabo luč na rokomet. Lahko mogoče sam kot informacijo tudi povem, da predsednik mi je pa tudi omenil, da tukaj so predvsem problem stroški, sodniški stroški, ki bi tudi z njim pri njih nastali. Jaz sem ravno danes govoril z Andrejem Ratucem, kot vodja sodnikov in sem mu dal še eno pobudo oziroma predlog, če se mogoče sodniška organizacija pripravlja na stroški, ki bi nastali sojene Škofje Loke, da jih pač ne zaračunavajo, oziroma da jih oni na nek način izbrišajo. Je pa zelo težko, ne, da bi oni to storili, čisto pa pravega razloga, ker očitno nima samo Škofje Loka takšne probleme, imajo tudi ostali klubi in kot mi je Andrej povedal, ena tretjina klubov še do danes ni poravnala stroške sodnikov. In on niti nima obraza, da bi lahko šel pred sodnike in jih prosil, če bi Loki pomagali, kajti potem bi mogli pomagati skoraj vsakim drugim klubom v prvi ligi. In se mi zdi smešno, da se to dogaja, kajti na združenju smo se složno vsi dogovorili, tako kot je tudi predsednik rokometne zveze, kot Frano Binac povedal, 100% potrdili vsa pravila igre, vse stvari, ki se bomo držali in tu je bilo tudi, bi rekel, to, da se bo vse obveznosti izpolnjevale in mislim, da daleč od tega in jaz tega ne moram razumeti, kajti jutri se igra 12. kolo, sodniki pa še zdaj nimajo nekaj plačil, tako da žal, škoda, da se to dogaja. To je ta srečo Barbiča, kako je že? Da. Dobre, ne?
Popirajo ti stroški, recimo, do sodniški stroški, recimo, za 22 tekmi za en tekmo? Ja, računi, za eno tekmo te pride 540 evrov, pa da sodnika plus delegat, delegatno pa 90 evrov, če se namoti. To meni nekaj, če 600 evrov, imaš stroške sodnika. Ne. Tekme pa v bistvu da. S tem bistvu dve tekme, potem avtomatsko je slučil, če odigra kako je to. Spravi, da se bo to može skoraj gled. Izkočil, da se nadaljuje. No, dobro, jaz bi rekel, tukaj se pojavlja skozi, zdaj slišim informacije, prihaja iz Slovenije take in drugačne, če se cel je to naredilo, samo zaradi tega, da kalkulira z dvim točkim, ki bi mi izgubili. Ne. Jaz bi rekel eno, prvenstvo je še dolgo. Ne. In s tem, ko se bo te točke brisal, se ne bo odločil prvenstvo. Se pa zna pojaviti en drug problem, ne, ker pa jih nobeni ne govori, zume ne omenja. Po končnici, ne, po končanem delu se začne končnica in tukaj se razdelijo ne, v dva dela. Prvih šest igra za Ligo prvakov, drugi pa za obstanek v Ligi. In tu jih ne bo šest, tu jih bo pet. In na koncu se lahko teoretično zgodi tako, da bo tisti peti, ki bo zadnji, zadnje kolo ne bo imel igre, mogoče mu bo pa ravno in bo strani spremljalo, kako se bo ta dva, ne vem, odločila njegove usodine. Lahko bo, ne vem, na pamet govorim zopet ena velika rokometna sredina, da ne bi krivo žalo Ribnica, Ormož, Krška, Šmartno, ki dobro delajo, ki so znani po tradiciji pa po zadevah, ki jih obljubijo tudi izpolnjujejo, lahko se bodo od njih najdel na zadnje mesto, na 11. mesto. Pred njim bo ta pa dva lepo se dogovorila, odgovarjajo in bo ne vem, neodločen rezultat, oni bo pa upazval, ker ne bo imel tekmene. Tako da, to pa me vedno ne govori, ne vem, da se lahko po to zgodi. Vsi govorijo Celje, išče svoje dve točke. Ne vem, tudi ostali, pogledajte, Ormož se je javil, Ribnica se je javila, mislim tudi, da Koper je izrazil. Koper, ampak, je v bistvu podobne položaje, kot ste vi. Ampak nobeden ni... Ni dal pobude, jaz sem pričakoval, da boste ni, ne vem, predsednika Združenja prve lige prišla ena pobuda, da vsi rečemo, pa da probamo nekot, ne. Ampak zdaj po drugi strani razumem, da ne morajo, ker če klubi ne plačujejo osnovnih stvari, pa tudi niso edini, ki imajo težave, ne. Da so še dva, tri klubi, ki so na ivici granice, ne. Kakšno vprašanje? V nasprotnem primeru najlepše hvala za vaš obisk in seveda vabljeni, da ste v soboto in nedeljo s nami v glavnem zadnjem.